da eden pravi eno, drugi pravi drugo. V bistvu sem pa ne srkal jaz. Ma jaz tega ne vidim tako. Kako pa to lahko še drugače vidiš? Glej, oba dolg in dober poznaš. In Ksenija je zate v vseh pogledih super ženska. Mislil sem, da je. Mislil si, ker nisem imel razloga, da ne. No in oba veva, kakšen je Ivan. Da je za dosego svojih ciljev pripravljen zdaj tudi najboljše prijatelje. Imam prav. Realno gledano imaš prav. No, oba veva, kakšna sta Ksenija in Ivan. In ti si se vsem odločil verjeti lažnjivcu. Kako ne vem. Zakaj mi tako dolgo ni povedala? Ker če ti ne poveš, je isto, kot da bi lagal. Razumem, ampak vsem, v dani situaciji ti verjameš lažnjivcu. Ko je on dvakrat zmagal, ona je pa dvakrat žrtva. Tako enkrat degustiramo in ti je opono, ker enkrat opazim, da je nemirna, da nekaj hoče. In med tem je nekaj moral dati v kozarec. Verjetno tisto drogo za posilstvo, ker od ene točke se ne spomnim čisto nič. Jaz ne vem, kaj je bilo takrat, ma. Ženska pač včasih. Že dobro, da sem opazil. Sem si mislil, je boljše, da stvar ostane med prijatelji. In sem jo pritisnil, ne? Spomnim se samo trenutka, ko sem prišla k sebi. Da sem ležala na mizi. In ko je videl, da sem prišla k sebi, mi je rekel, da mora to ostati med nama in je šel. Kaj, če bi to naredila kakšna baraba, bi ti potem imel sranje, bi začel tak človek govoriti okrog. Tako da je šlo za, pravzaprav popolnoma naravno stvar. Boris, zame je to bil najhujši trenutek v mojem življenju. Upala sem, da bom s časom lahko pozabila, ampak nisem imela prav, ker tega enostavno ne moreš pozabiti. Ženska tebe ni bilo. In devo tako na tihem poštimu. A mi lahko prosim vse to verjameš, da mi je bilo grozno in da mi je še zmeraj. Vsak ima lahko svoje mnenje, ampak zame tle ni dileme,